Welcome to the e-commerce growth show, brought to you by Segmentify. Dober dan, z nami je danes naslednja gostja. Z velikim veseljem vam predstavljam Tanjo Pirc, sicer bolje poznana v Sloveniji po svojem sodelovanju v Masterchefu, ampak poleg vseh tistih užitnih sestavin, pa je sama nam zaupala, da tudi kdaj zmeša podatke, oziroma predvsem poskrbi, da so le ti varni. Sicer je po izobrazbi ekonomistka, ukvarja se predvsem z marketingom, velja pa tudi za eno izmed redkih, kjer, mislim, sama pravi, da ni pravnica, je tako, Tanja, ampak velja za eno izmed prvih certificirank oziroma prve generacije certificirancev za evropski certifikat za osebo, ki je pooblaščena za varstvo podatkov. A sem prav povedala? Tako, pooblaščena oseba za varstvo osebnih podatkov. Res je, ta prva generacija, ki sem zbrala pogum, da sem šla v ta teoretični miks, ki bi meni prej precej nepoznan. Okay. Tanja, dajva kar začeti, in sicer, ko so se že pogovarjale, enkrat si rekla, da si najbolj želiš vprašanja. In zdaj pač Kovačeva kobila je vedno bosa, oziroma bom rekla, naredila si medvedjo uslugo. Zakaj sploh potrebujemo GDPR? Jaz sem se ob sami uvedbi uredbe GDPR za varstvo osebnih podatkov največ srečevala s tem res osnovnim vprašanjem. Zakaj ga res potrebujemo? Kaj je to tako nujno? Sama si rekla, da sem jaz marketingašica po duši in Aleksandra, tudi ti si iz teh voda, precej veš, kaj se v marketingu z osebnimi podatki dogaja. Tam je največ vprašanja. In mi bi skoraj morali biti prve, da bi rekli, pa zakaj to rabimo, ker se seveda marketinški krog posredovanja podatkov s tem malce ustavlja, ampak prav je. Sama določila, sama pravila igre obstajajo iz leta 1995. Že takrat so bile neke osnove postavljene. Zdaj pa to, kot jih je posamezno podjetje uporabljalo, je bilo prepuščeno pač nekim posameznikom, ki so bili zadolženi za te stvari. Eni so delali to precej zgledno, eni so pa to zelo radi ignorirali na račun tega, da so seveda zbrali čim več podatkov, da so lahko z ljudmi, potencialnimi strankami komunicirali. Zakaj jaz mislim, da je dobro, da imamo GDPR? Zakaj ga res potrebujemo? Zato, ker je prav, da mi iz strani potrošnika smo na nek način zavarovani. Mene osebno me je najbolj zmotilo, če eno tako luštno izkušnjo povem, ko sem prehajala v res zrela leta. Jaz sem masterchefica, vsi vejo, koliko sem stara, da sem stara 50 let, ampak meni je to čisto vseeno. Je bilo pa luštno, ko sem se približevala tej številki. Recimo sem kupila nek vzglavnik v eni trgovini, ne bom imenovala trgovine, ampak posledica je bila ta, da sem imela ogromno enih klicev, kako pa je z vašo hrbtenico, kako bi pa vi želeli mogoče malo bolj nek podrobnejši pregled opraviti. In takoj sem se vprašala, pa od kje za vraga prihajajo te podatki, da lahko kar mene konkretno nekdo pokliče in celo ve, koliko sem stara in da mogoče bi bilo fajn, da pazim malo na mojo hrbtenico. To je ena taka osebna izkušnja, ko sem si jaz rekla, potrebujemo neka pravila igre, da se ljudje zavedamo, kdaj kakšne svoje podatke damo, ali je to v trgovini, ali je to pri nakupu televizorja, ali pa vzglavnika, kot sem dala primer, ni pomembno. Važno je, da vemo, zakaj damo naš osebni podatek. To se pravi, če gremo naprej, če so že od leta 1995 obstajala neka pravila, nova pravila so postavila
toliko digitalizacije. Svet je šel toliko naprej in seveda je tudi prav, da je ta uredba postavljena in da vemo, kam pa taco boli po domače. Hvala. Tanja, kaj pa je dejansko največja napaka ali pa najpogostejša napaka podjetij pri GDPR-u? Pa rečemo tako pri malih, srednjih, pa mogoče velikih, ki si jo ti opazila, da pozabijo, no? Ja, jaz mogoče tukaj se ne bi toliko omejila na mala, srednja ali pa velika podjetja. Tudi malo podjetje, če ima nek mrežni marketing ali pa neko komunikacijo, se mi zdi, da je prva stvar, ki bi morala biti nujno urejena, je ta, da je jasna komunikacija. Zakaj jaz od Aleksandre Bank želim vedeti, kje stanuje? Želim vedeti, kdaj je rojena, mogoče hočem od nje tudi davčno številko, ker bi se rada šla neko nagradno igro, pa v prvem koraku to ni najbolj potrebno. To se pravi, jasna komunikacija, zakaj jaz od posameznika želim nek podatek. Fino je, da to podjetje, ko izvaja neko tako aktivnost, da da seveda zraven tudi neka opozorila o morebitnih kršitvah. Do česa lahko pride, če jaz te podatke nekomu posredujem. Če sem prej dala en simpatičen primer, kako so z mojim nakupom vzglavnika nekateri dobili podatek o moji starosti in so me na račun tega nagovarjali za nek zdravniški pregled, meni to že ni v redu. To se pravi, neko podjetje bi moralo meni vnaprej povedati, zakaj zbira ta podatek in komu ga posreduje naprej. Zdaj, če smo bližje pri tej komunikaciji, je seveda zelo pomembno tudi samo soglasje. Jaz se moram seveda ali telefonsko, ali pisno, ali po SMS-u strinjati, da te podatke nekemu podjetju dam. Na drugi strani mora pa to podjetje potem meni na enak način omogočiti, da to soglasje prekličem. Če jaz nisem več zadovoljna, da to podjetje dotično ima moj podatek, sem dala to soglasje prek SMS-a, torej moram imeti možnost, da prek SMS-a to tudi prekličem. Povem, da tega ne želim več. Kar bi podjetja v bistvu morala nujno paziti, je to, da vodijo seveda posebno evidenco, še posebej, če se zbirajo malo bolj natančni podatki, ne samo ime, priimek, naslov, telefonska številka, da imajo podjetja določeno osebo, ki ima dostop do teh podatkov, to se pravi, da ta oseba, če je vnašala podatke, ima omogočen dostop, da jih tudi spreminja, da to ne dela 10 ljudi. Zdaj, če govorimo o večjih podjetjih, če je to velika količina podatkov, verjetno to ena oseba težko dela. Rabimo več ljudi, da to dela, ampak vzemimo en tak primer v enem srednjem ali pa manjšem podjetju, nekdo, ki je zadolžen za evidenco podatkov, mora biti to takoj jasno. Ja, to je Janez Novak, dela to in to, on ima dostop do teh podatkov in ko se kaj potrebuje, točno vemo, da je treba Janeza Novaka poklicati. Zato je to dobro. Ja. Zdaj, rekla si, pač tukaj obstajajo sicer osebe, ki vnašajo te podatke, zdaj je to ena ali jih je več, odvisno od velikosti podjetja, ampak kdo bi pa naj bila tista oseba, ki bi naj bila odgovorna, da je to vse skladno po pravilih narejeno, sploh v bistvu, ker le nismo podjetja tako velika v Sloveniji, ne, in biti zdaj mojster za vse, kaj bi tu svetovala in spet tisti manjšim, srednjim, ne, ki te možnosti samo za eno osebo nimajo. Pri manjših podjetjih je tako, da je seveda direktor odgovoren za vse. Pač tako je. Oziroma lastnik podjetja, zdaj ali je to SP ali je DOO, vedno mora biti pač postavljena neka odgovorna oseba. Ta odgovorna oseba pa pooblasti nekoga, ki v njegovem imenu seveda ravna s temi podatki. Ampak na koncu je, ja, če govorimo o manjših podjetjih, je direktor, lastnik je pač odgovoren za vse. Tako je. Ampak tudi zdaj, direktor je odgovoren, verjamem, da takšni direktorji so tudi zelo kontrol friki in vsake toliko časa želijo preveriti te zadeve, pač neko samokontrolo doma imajo. Kaj bi jim ti svetovala, kako lahko te zadeve pregledajo, če so skladni? Kakšna checklista, če obstaja? Checklista je ta, da tako kot sem že prej omenila, fajn je, da to dela ena oseba, da tista oseba natančno ve, na kakšen način vnaša podatke
in da sledi mogoče preklic samega soglasja. Prej smo omenili, to se pravi, preklic nekega soglasja za obdelavo osebnega podatka vzameva Janeza Novaka, če sva ga že prej omenili, mora Janez Novak dobiti to informacijo in takoj zabeležiti, da je prišlo do spremembe. Skratka, direktor seveda mora tej osebi 100% zaupati, to se pravi, bojo zelo razmislili, komu dajo v bistvu, da skrbi za te podatke in on se nasloni na to osebo, ki določi ta skupna pravila, kako tudi on ima lahko dostop do teh podatkov in vsak čas to lahko preveri. Recimo, če pride do neke kontrole, je Janez Novak lahko na bolniški, lahko je odsoten na službeni poti, direktor tisti moment mora vedeti, kako pride do teh podatkov. To se pravi, spet smo pri komunikaciji, tudi med zaposlenimi, ko skrbimo za te podatke, je res zelo priporočljivo, da je ta komunikacija jasna in da so določena pravila igre. Tako je najlažje. Ja. Ampak, če te prav razumem, kar se tiče s strani potrošnikov, torej, da jih informiramo, zakaj bomo te podatke potrebovali, kaj bomo z njimi počeli in da imajo tudi možnost izbrisa. To so 3 najbolj nujne zadeve. Kar se pa odgovorne osebe tiče, pa da ve, kje so te zadeve shranjene, kaj se z njimi počne, ter kakšen je način izbrisa. Tako, točno tako. Ja. Lepo si to vzela. Hvala. Kako bi pa ti ocenila vseeno zdaj stanje urejenosti, koliko je zdaj to 3-4 leta v Sloveniji, GDPR in čistko, a pretiravamo v Sloveniji, smo bolj papeški od papeža? Jaz v bistvu ne vem, če si bom drznila kar eno splošno oceno dati, ker mislim, da je za to bolj pooblaščen informacijski pooblaščenec in je prav tako, da ta nadzorni organ vse lepo spremlja, ampak čisto iz praktične izkušnje, recimo tudi kot potrošnica, pa tisto, kar sem sodelovala pri nekem oblikovanju pravilnikov in teh splošnih tokov, kako morajo podjetja imeti urejene osebne podatke. V bistvu je najpomembneje to, da se vsi zavedajo, kaj ta uredba pomeni. To se pravi, da na nek način vsi zaposleni morajo biti obveščeni o tem. Vsak za sebe na svojem nivoju. Če vzamemo primer bolnišnice, tudi čistilka v bolnišnici na nek način mora vedeti, kaj je varstvo osebnih podatkov. Če je slučajno bila v bolniški sobi in videla neko znano osebo, da zunaj na kavi o tem ne govori, se sliši banalno, ampak včasih so te stvari zelo pomembne. Pa če gremo naprej do administratorke, da je pozorna, kako ima obrnen ekran, če je to prostor, kjer je veliko ljudi in vsak lahko vidi nek podatek, ko nekdo vstopi v ambulanto, da ne govorimo o veliki odgovornosti direktorja ustanove, ki mora pa vse to pač nadzirati. To se pravi, vsi členi v nekem podjetju so pomembni, da se zavedajo, kaj je varstvo osebnih podatkov. To se pravi, na nek način obveščenost, na drugi strani pa odgovorna oseba, če smo prej imenovali direktorja, da točno ve, kakšne informacije o GDPR-ju zaposlenim posreduje. Treba imeti neko pravo mero. Zdaj pa malo triki vprašanje še. Ali je kaj takega, kar se ti zdi nesmiselno v uredbi, da si vseeno mogoče tako opazila, da pač pravni nesmisel obstaja? Zdaj, o nesmiselnosti, če sem že uvodoma rekla, da se meni zdi prav, da ta pravila obstajajo, mogoče kakšnega hudega nesmisla ne bi izpostavila, ampak eden od zadnjih je pa mogoče ta, ker sem dobila eno vprašanje z podjetja v času covida. Zdaj, ko je treba v poslovnih stavbah meriti telesno temperaturo in so bila v javnosti to, kar je normalnim smrtnikom, kar so malo informacije prisotne, je bilo nekako prebrati, da je potrebno vsakega obiskovalca seveda zabeležiti njen priimek, kar mnoga podjetja že počnejo, ampak da je treba tudi telesno temperaturo zabeležiti.
In tako, za vraga, zakaj? Če se izmeri telesna temperatura, ok, naj se to počne, če smo previdni in se korone bojimo, in je prav, da se je, ker je naredila ogromno groze. Če nekdo ima povišano telesno temperaturo, mu prijazno rečemo, prosim, če ne vstopite v stavbo, pridite kdaj drugič, a ne? In telesne temperature enostavno ne zabeležimo. Tisti, ki pa ima normalno telesno temperaturo, mu seveda dovolimo vstop in gre na sestanek, kamor je bil namenjen. In ljudje so razumeli, da je treba pač seveda te evidence voditi in jih hraniti 30 dni. To je bil en tak lušten lapsus in receptorji ali pa vratarji so bili vsi malo zbegani, pa to je pa občutljiv podatek, niti to ni res. Telesna temperatura še ni občutljiv podatek, ker še ne vemo, ali ima Tanja gripo, ali je pa mogoče malo slabo spala, pa je temperatura malo narasla. Tudi klekle smo bili malo mejni. Tako da ta je mogoče taka aktualna, ki je bilo to na hitro prebrano in so eni to tako zelo resno vzeli. Jaz sem bila v eni poslovni stavbi, ki so mi temperaturo zmerali in so temperaturo zapisali. Sem rekla, in kaj pa zdaj, kaj pa bomo s tem podatkom? Tako da eno zdravo kmečko pamet je včasih treba kdaj uporabiti. Ena taka luštna, ki jaz tudi kot potrošnica recimo še opazim, sicer teh nagradnih iger zdaj ni več toliko, pa še vendarle so, ker določeni podjetja sploh v marketu se tega precej poslužujejo. Če bom jaz probala, ne vem, eno dobro kašo, ni važno kaj, in bom vstopila v nagradno igro, pri mojem prvem pokušanju jaz ne rabim dati davčne številke. Ogromno obrazcev pa je takih. Mogoče si že sama kdaj ki je opazila, da kar takoj na prvo žogo, pa malo da ne še številko tekočega računa, ker vi boste pa sigurno dobila glavno nagrado. In to bo treba na nek način urediti. Ne, to je en tak nesmisel, ker sama uredba v bistvu med vrsticami opozarja, da se to ne sme, ampak če pa na hitro nekdo prebere, ki je v podjetju zadolžen za narediti ta obrazec za nagradno igro, se pa pojavi, da je pa treba te podatke zabeležiti in ne, to ne drži. To so ene take luštne, je pa definitivno polno nekih specifik, kot v zavarovalništvu, kot v bančništvu. Vsako področje prinese s sabo nek določen smisel. Tudi o hrambi teh podatkov je polno enih debat, tako da dajmo se dotakniti tudi ZVOP-a 2, ki ga res že dolgo čakamo. Mislim, da smo še vedno ena redkih držav v Evropi, ki ni naredila prilagoditve na evropsko uredbo in je prav, da vsaka država jo ima. Jaz vem, da so res dobri strokovnjaki v Sloveniji, ki so res dobre pripombe naredili, ena med njimi je tudi Infohiša, ki tudi izvajajo pač ta certifikat, kjer sem jaz naredila izpit. Ampak žal včasih kakšne take stvari ne pridejo takoj v parlament, ki bi se morale zelo hitro rešiti, pa držimo pesti, da se bo to čim prej rešilo. Tako da tisti, ki ste v nekih tržnih vodah, v velikem zbiranju osebnih podatkov, profiliranju, pogodbenih obdelavah. Tukaj je klicaj, dajte spremljati, kaj je dovoljeno, kaj ne, ker določene stvari mislim, da še vedno niso urejene, ampak mislim, da tudi informacijski pooblaščenec je tukaj zelo odziven in tudi pomaga pri teh stvareh. Čistko, če greva zdaj tudi na nič nas ne sme presenetiti varianto, in sicer sem direktorica podjetja in nekdo me prijavi informacijski pooblaščenki, torej pač zdaj kakšen je bil že razlog, verjetno inšpektor pol pride do mene, kaj moram imeti urejeno, kaj je najboljše v takem primeru narediti? Jaz bi najprej dala klicaj, da tisti, ki še vedno trdite, ta GDPR, ne bodi kar treba. Ne, vsaj neka zainteresiranost za to uredbo mora biti, karkoli počnemo. Ne dajati v nek spodnji predal, se bom tega že lotil,
ko bo situacija, in največkrat je pol ta situacija, ko pride nadzornik na obisk, takrat je že prepozno. In če nadzornik nekoga ujame, ko res ne ve osnovnih stvari o sami uredbi, jaz mislim, da je to pri nadzorniku lahko zelo velik alarm in verjemite, da toliko časa pri vas sedijo, da nekaj bojo našli brez veze, pa niso prišli. Skratka, nepoznavanje prava škodi, in to v tem primeru zelo, zelo drži. Še posebej v začetku uvajanja te uredbe, takrat sem bila jaz tudi zelo veliko na terenu, smo v bistvu vedno dali največji klicaj, dajte si osnovne stvari prebrati, kaj to pomeni. In če se vrneva zdaj na tisto samo osnovo, sva že prej nekaj rekle, to se pravi jasna komunikacija tudi z nadzornikom, ne samo do ljudi, od katerih pobiramo podatke. Takoj mora biti vidno, da je jasna komunikacija med zaposlenimi, da točno vemo, kdo ima glavne podatke, kje se podatki nahajajo. Če gre za neke pogodbene obdelave, jaz bi tukaj posebej klicaj ali pa opozorilo dala za primere tisti, ki imajo spletno trgovino ali pa samo gostovanje spletne strani. Nekje smo kupili domeno, in moramo se zavedati, da tisti, ki so nam prodali domeno, tudi nekako upravljajo s temi podatki, ki jih mi sprejemamo na naši spletni strani. Pazite na te pogodbene obdelave, da je urejena pogodba, da se točno ve, kaj kdo s temi podatki počne. Varna hramba podatkov, definitivno, da je to na varnem nekje spravljeno. Najbolje je, če je to na enem računalniku spravljeno nekje na strežniku, da je urejen backup, da če do česa pride, da ne pride tudi do nekih morebitnih zlorab, ali pa tudi čez noč, da izgubimo vse podatke, tudi to je katastrofa. Podatki so denar. V bistvu vse tisto, tudi kar sem prej povedala, da so soglasja, podatki, da je vse to shranjeno na enem mestu. Če obdelujemo občutljive podatke, mora biti ločena evidenca. To je spet potem od primera do primera odvisno, ampak dajva postaviti osnovno vedenje, komunikacija med zaposlenimi, da točno vemo, kje so podatki. To je tisto prvo pravilo, kar je najbolj pomembno. Okay. Pa še zadnje vprašanje, pa greva zdaj malo na tisto drugo stran, nas potrošnikov. Včasih se mi zdi, da smo kar razsipni in darežljivi z lastnimi podatki. Kdaj bi nam pa mogel alarm zazvoniti v glavi? Kakšne podatke recimo, ko puščamo? Ali je to količina podatkov, ali vsebina podatkov? Kaj je tisto? Prav Big Brother nas vse povsod gleda, ne? Ja, digitalizacija, kaj nam je prinesla, ne? Reklame na telefonih, na naših računalnikih, vse povsod, kjer se mi gibljemo, seveda nas ujame nek marketing in mi lahko sami sebe ujamemo, da smo včasih, ne vem, če čisti iz našega ženskega vidika, Aleksandra, malo pogledava, če en prašek dobila, ki je res ful drag, pa če ga dobim za 50% manj, ki ga res veliko porabimo doma, jo, bom dala vse podatke, ni problema, ne pomislimo pa, da na račun tega bomo lahko dobile 10 mailov, vse marketinške naravnano, ne bomo takrat pomislili, kako je to za nas lahko moteče, ko pač seveda imaš nek delovni tok, vmes ti pa streljajo te reklame, ki ti zbijajo fokus in normalno čez čas boš zelo nezadovoljna, ker si na račun tega, ker si res poceni prašek kupila, res povedala čisto vse. Tako da, če smo prej omenili, ne prehitro dajati nagradno igro, ne prehitro dajati davčne številke tekočega računa. Jaz ne povedujem, da vedno lahko pride do zlorabe, ampak alarm, ja zakaj pa vi rabite moja številka tekočega računa, mislim, zdaj se mi sam nekaj dogovarjamo, pa sem jaz kupila nek prašek, če sva ga že dali za primer, verjetno res ne rabim dati vseh teh podatkov. Tako da
Ja, neka zdrava pamet, ko komuniciramo z raznimi promotorji, ko ne vem, nekaj kupujemo in jaz mislim, da ne more biti pol nič narobe, če ljudje malo razmislimo. Okay. Še kakšna sklepna misel za danes, Tanja? Sklepna misel ta, jaz sem vesela, da si se spomnila name, da smo lahko malo poklepetali. Uvodoma si rekla, da rada malo mešam osebne podatke, si se luštno izrazila, malo vezano na mojo kuharijo. Ne, jaz sem včasih kar malo preveč previdna in je prav tako in bi vsem rekla, bodite previdni, apliciram na socialna omrežja. Jaz sem v tem obdobju, kar mi je Masterchef prinesel, ki si lepo izpostavlja, sem bila malo bolj izpostavljena, ampak verjemite mi, jaz sem pri vsaki moji objavi zelo pazila, kako se javnosti pokažem, ker enkrat, ko si na internetu, je to zelo težko zbrisati. In ta osebni podatek jaz bom vedno želela malo počuvati zase in vsem vam, ki naju zdajle poslušate, bi tudi rekla, pazite na svojo identiteto, neko vrednost ima, je vredno paziti. Ja. Tanja, najlepša hvala. Mislim, da si pravkar še dobila en dodaten naziv, Masterchef GDPR-a. No, lepo, ja. Hvala ti za te za vso to znanje, nasvete in vse dobro tudi v prihodnje. Najlepša hvala tudi tebi, Aleksandra. Lep dan še naprej. Hvala. Čau.